Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, čas je za pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na televiziji Celje. Spremljate oddajo Dogodki dneva. Mineva 100 dni, odkar ima Celje novega župana. Celjski škof Maksimilijan Matjaž o velikonočnih praznikih. Gloria Kotnik, Filip Dominković in rokometaši Gorenja, najboljši velenjski športniki lanskega leta. Nekdanji atlet, športni pedagog in športni novinar Petar Milovac je praznoval 70 pomladi. Mineva 100 dni, odkar je župansko funkcijo v mestni občini Celje prevzel Matija Kovač. Ob tem je novi župan sodelavcem na občini in javnosti predstavil tudi 5 ključnih usmeritev, ki jim bo občinska uprava sledila pri svojem delu. Glavni namen pa je čim večje povezovanje in razumevanje ter zeleni in urbani razvoj mesta. Pri usmeritvah gre, kot pravi župan Kovač, za širše vsebinske okvirje, ki jih bodo pri svojem delu upoštevali zaposleni na mestni občini Celje, predstavljajo pa tudi strateški pogled v prihodnost. Mislim, da je zelo pomembno, da v organizaciji, kot je javna uprava ali pa konec koncev katerikoli organizaciji, skupaj gradimo vrednote, ki jih potem preko svojih vsakodnevnih odločitev, snovanja politik, priprave določenih odlokov tudi realiziramo. Del vrednot seveda je takih, ki jih organizacija zgradi skozi čas sama, del takih pa prinašamo v njen krog tudi tisti, ki pri tem sodelujemo, tako vsi zaposleni kot tudi sam trenutno v vlogi župana. 5 strateških ciljev je župan v tem tednu že predstavil zaposlenim na občinski upravi. Cilji so tako predstavljeni z vodilno mislijo, pod katero je, kot poudarja Kovač, dovolj možnosti za konkretna dejanja in akcije. Prvi sklop teh ciljev je imenovan trajnostni urbani razvoj, vezano na vse, kar je v prostoru, v urbanizmu, v prometnih politikah in ravnanju z tudi, bom rekel, dediščino degradiranih zemljišč. Drugi sklop je zeleno mesto po meri ljudi, ki je na eni strani vezano na zavedanje, da živimo v izjemno razvitem, komunalno opremljenem, okoljsko odgovornem okolju, da moramo te sisteme znati nadgrajevati, dobro voditi, predvsem v smislu odličnosti pri izvedbah, in na drugi strani, da se vedno bolj zavedamo naravnih vrednot pri ravnanju z našim mestom, kot so recimo zeleni sistem mesta, voda, zrak, tla, in da vse te komponente tudi premišljeno vključujemo v naše odločitve pri gradnji oziroma vzpostavljanju nekih novih prostorov v mestu. Tretji sklop nosi naslov Mesto s posluhom za ljudi. Tako je predvidena prenova spletnega portala občine in komunikacije občine z javnostjo preko različnih omrežij. V ta sklop sodijo tudi medsebojni odnosi med občani in občinsko upravo ter med zaposlenimi na občini. Četrti sklop smo poimenovali Moč povezane skupnosti in v duhu tega ravno tudi organiziramo to prvo mestno konferenco. Mislim, da je skupnost lahko močna toliko, kolikor so močni njeni posamezni členi, pa naj bodo to organi civilne družbe, gospodarske družbe, javna uprava, vsi akteri, ki smo tu, moramo se med seboj spremljati, poslušati, tudi če se kdaj ne razumemo, spoštovati in z neko zdravo mero lokalpatriotizma tudi podpirati. In pa 5. sklop, ki smo ga poimenovali Celje, srce regije, zavedanje vseh potencialih, vsem, kar imamo in kar nudimo tudi številnim prebivalcem izven našega mesta, ki sem gravitirajo bodisi izobraževalnih, zdravstvenih, gospodarskih ali drugih razlogov, da se te vloge ne pozicionira zgolj na podlagi nekega tradicionalnega samozavedanja ali pa samozavesti, ampak da je na tem treba aktivno delati in da ne smemo pozabiti, da je od nas odvisnih veliko več državljanov in državljank, kot so zgolj občani in občanke mestne občine Celje. Čeprav gre za širše vsebinske sklope, bodo po letu ali 2 pod njih že zapisali tudi konkretne projekte in odločitve, ki bodo v tem obdobju predstavljale uresničitev ciljev posameznega sklopa.
Pred nami so velikonočni prazniki. Največji krščanski praznik v cerkvah obeležujejo z velikonočnim tridnevjem, ki se začne na Veliki četrtek zvečer in konča na velikonočno nedeljo. Ob prazniku smo se pogovarjali s celjskim škofom Maksimilijanom Matjažem. Pogovor si boste lahko na naši televiziji ogledali v ponedeljek 10. aprila ob 20. uri, zdaj pa prisluhnimo njegovim razmišljanjem ob prazniku. Morda je res vedno znova praznik velike noči za nas ena priložnost, da se zavedamo, da je vira, da je krščanstvo pravzaprav vira v moč življenja. Pravzaprav Bogu se ne odpiramo, ampak Bog ni vstopil v naše življenje zato, da bi živel naše življenje namesto nas, ne? Ampak vstopil pa je, da bi se zavedali, da pravzaprav nismo prepuščeni sami in svoji materialni usodi v tem življenju, da je dih in duh življenja, ki ga človek pravzaprav sprejme od začetka, nekaj, kar presega pravzaprav te zakone narave ali materialnosti. Bog vstopa v to našo konkretno življenje ne zato, da odpravlja, recimo rečemo, stiske, slabosti, ampak da nam na nek način daje roko, pa še več. Pušča nam, ker velikonočni praznik se na nek način konča z praznikom binkošti, kjer se zavedamo poslanje tega Božjega duha, ki živi in deluje potem v človeku. Se pravi, nismo več, mi ne verujemo ne v Boga abstraktnega nekje nad oblaki, niti ne v neke magične materialne moči, ampak v to, da je pravzaprav Bog sprejel človeško naravo, tako da se je lahko naša narava nekako na nek način povezala z njegovo, in da v tem zavezi, v tem občestvu smo pravzaprav močnejši, smo pravzaprav drugi. In želel bi, da bi v tem velikonočnem času, ko nas tudi Božja beseda, to, kar beremo, poslušamo pri maši, kar nas Svetopismo uči, nekako se okrepili v tej viri, v moč življenja, ki na koncu zmaguje in je tudi smrt pravzaprav samo del poti tega človekovega zorenja za en polni odnos. Deskarka Gloria Kotnik in metalec kopja Filip Dominiković sta najboljša športnika mestne občine Velenje za lansko leto. Med ekipami so prvo mesto osvojili rokometaši Gorenja. Priznanja najboljšim sta velenjski župan Peter Dermol ter predsednik Velenjske športne zveze Bogdan Plaznik včeraj podelila v Velenjskem kulturnem domu. V Domu kulture Velenje so sinoči razglasili najboljše športnike v mestni občini Velenje za leto 2022. Nominirance in goste sta pozdravila predsednik športne zveze Velenje Bogdan Plaznik in župan mestne občine Velenje Peter Dermol. Odlično leto je za nami, odlični rezultati naših športnic in športnikov na različnih področjih in s tem pravzaprav kažemo tudi svojo veličino, kako zelo pomembno je, da vzgajamo v prvi vrsti mlade ljudi v smeri športa na različnih področjih, da poskušamo z infrastrukturo temu slediti in seveda športnice in športniki nam potem tudi vrnejo svojimi rezultati, preko katerih dosežejo svoje osebne cilje, istočasno pa zelo pomembno promovirajo naše mesto in pokažejo, da pravzaprav je tukaj nekaj vrste priložnost za mlajše generacije, zato da če se kdorkoli odloči za to, da se bo ukvarjal športom, da je pravzaprav to več kot primeren prostor. Predsednik športne zveze pa je v nagovoru dejal, da se splača vlagati, delati in predvsem vztrajati. Kakšen pa je bil letošnji nabor? Bil je težek, ampak zasluženo vsi dobitniki, zmagovalci. Za mene so pa praktično zmagovalci vsi, ki se ukvarjajo z športom, kot sem že povedal v nagovoru, ki so nekako nek navdih predvsem mladim, da jih potegnemo, bom rekel, iz tiste vsakodnevne rutine, izpred televizora ali pa iz še katerih drugih zadev. Najšportnica je postala deskarka Gloria Kotnik, ki je lani februarja z bronasto kolajno poskrbela za eno največjih senzacij in navdihujočih zgodb pretekle sezone.
Priznanje ji veliko pomeni, saj je to, kot poudarja sama, njeno prvo priznanje športnice leta. Moja sezona pa lahko rečem, da je bila uspešna. Primerna zmaga v svetovnem pokalu, nekaj časa sem bila tudi vodilna v skupnem seštevku, potem pa ena poškodba, ampak sem vesela, da sem se na koncu že tudi uspela vrniti nazaj na tekme, tako da bom lahko s polno paro začela za novo sezono. Športnik leta 2022 pa je postal metalec kopja Filip Dominković, ki je lansko sezono v svoji disciplini zmagal na več državnih in mednarodnih tekmovanjih. Tudi to sezono ocenjuje kot solidno. Mislim, sem zadovoljen, ostali smo zdravi čez celotno sezono, to je v bistvu ključ. Kar se tiče rezultatov, sem tudi zadovoljen. Malo mi je zmanjkalo do državnega rekorda, še malo do članske, ampak imam še v bistvu 2 leti za to. Ampak je fajn biti prepoznavn v bistvu za dosežke, tako da sem kar vesel. Ekipa leta 2022 je postal rokometni klub Gorenje Velenje, ki je lani ponovno osvojil naslov pokalnih prvakov Slovenije. Odigrali so 20 tekem in 18krat zmagali. Ja, veliko nam pomeni, pač, da iz leta v leto dobivamo to priznanje, pomeni, da trdo delamo, da se odrekamo in dosegamo pač neke cilje, ki si jih zastavimo iz sezone v sezono. Posebna gosta prireditve sta bila glavni trener slovenskih smučarskih skakalcev Robert Hrgota in pomočnik trenerja Gašper Berlot. Na prireditvi so častne nazive podelili še v kategorijah športnik in športnica invalidka, športnik in športnica mladinka, kadetinja in kadet ter priznanja za neolimpijske discipline. Priznanja so dobili tudi športni pedagogi, jubilejna priznanja, razglasili so najboljše šolsko športno društvo. Priznanje za življenjsko delo pa je prejel Marko Primožič. Športnik in športnica 2022 sta ob zaključku prireditve dobila hudija, ki jo je v času prireditve ročno poslikala Maja Lesjak. Dolgoletni celjski športni novinar, športni pedagog in nekdanji atlet Kladivarja Petar Milovac je v družbi športnih prijateljev proslavil 70-letnico. Ob visokem jubileju je z njimi obujal spomine na zlate čase celjske atletike in športnega novinarstva, ki mu je bil kot dopisnik sportskih novosti in Slovenske tiskovne agencije zapisan več kot 30 let. Takole so slavljenčevi prijatelji ob visokem jubileju presenetili Petra Milovca na njegov 70. rojstni dan. Pa jaz sem res neprijetno, ampak super prijetno presenečen, ker kaj takega resnično nisem pričakoval. In to je za mene priznanje, čast, ker vidim, da imam veliki krog prijateljev, ne? Ker če bi bilo drugače, sigurno tega ne bi bilo danes, ne? Petar Milovac se je že v otroških letih v rodni Vojvodini zapisal kraljici športa atletiki. Hitro je postal eden najbolj obetavnih srednje in dolgoprogašev v nekdanji skupni državi, zato je sledila selitev v beograjsko Crveno zvezdo in po nagovoru Štefana Juga še v celjski Kladivar. To so res najlepši spomini, ker atletsko društvo Kladivar je bilo pojem ne samo za Slovenijo, ampak za celo bivšo Jugo, ne. In Celje je do zdaj dalo ogromno vrhunskih atletov, nosilcev največjih kolajn. Petar Milovac se je kot športni pedagog zaposlil na osnovni šoli Hudinja, ker je poučeval več kot 40 let. Istočasno se je začel ukvarjati s športnim novinarstvom, skoraj 40-letja je bil celjski dopisnik sportskih novosti in Slovenske tiskovne agencije. Celje je najbolj športno mesto v Sloveniji in nekako normalno je, da potem da to spremljajo tudi recimo ali pa da kako bi rekel, da dajo najboljše te športne novinarje, ker ogromno jih recimo, če pogledamo samo od brata Obreza, Lukača, vas, da ne bi koga pozabil, še Dejana Šusera, Željko Tazoleta, pokojnega Pepija Kuzmu, Karla Juga, Gojko Kusić, to tako ne smem pozabiti, ne. To so res vrhunski, ne samo poznavalci, ampak šport, ampak tudi te človeške lastnosti so imeli, ne. Praznovanja so se udeležili številni slavljenčevi prijatelji, predvsem iz sveta športa.
Ja, če lahko kaj rečem, lahko rečem vse najlepše. Dobro, tisti Celjani, ko Perota poznajo še kot bivšega atleta, predanega učitelja športne vzgoje na Hudinji. Jaz mislim, da je eden redkih, otroci se ga radi spominjajo. Dejansko je bil do svoje penzije predan svojemu delu. Še danes ob penziji upravlja to, ker dejansko je to njegovo poslanstvo. Potem kot novinar v Celju, jaz mislim, da je on pustil velik pečat in Pero si zasluži, da smo mu danes pripravili res eno prijetno druženje s prijatelji, z družino in v njemu vse naj. To je res težko zdaj opisati. Mi smo res kupovali sportske novosti zaradi njegovih člankov o celjskem športu. On je imel toliko informacij, dobival jih je na razne načine, potalne in to je vse vedel, ker je bil dim, je bil tudi ogenj in on je to znal res ubesediti. Poleg tega pa, ko je bila kakšna vroča tekma, on je znal to tako poetsko opisati, da je bilo nam res zelo všeč. Poleg tega pa takšne osebe, ne vem, težko srečati tak model, to mislim, da če se mi zdi, da ko je praznoval 50. obletnico, da je bil istino. To, kar bom povedal, nima veze s tem, a je Pero slavljenec ali nije. Pero je predvsem izjemen človek, izjemna oseba. Sodelovanje z njim je bilo sjajno. Je bil en od ljudi iz cele Slovenije, ki so delali za športske novosti, na katerega sem se lahko največ zanesel, nikoli ni odpovedal in tudi športniki so ga imeli rad, tako da res Pero je osebnost number one. Pero je legenda celjskega novinarstva, človek, od katerega smo si učili, človek, ki je zmeraj bil človek, ki je zmeraj bil pripravljen pomagati, stopiti v pomoč, nikdar in nikoli ni zlorabil tisto, ko je starejši, nikdar in nikoli ni zlorabil informacijo, če je dobil, zmeraj bi bil pripravljen podeliti tisto informacijo, katera je bila hit. A to vsi se moramo zavedati, kaj pomeni v mediji imati informacijo in je podati časopisu, ki je za sprotne hiše. Tako da s Perom je bilo izjemno lepo sodelovati. Človek, katereg v Celju sigurno nikoli več ne bo. Pero je zelo pozitivna oseba, novinar, ki je znal vedno lepo opisati, korektno opisati, kar je najbolj pomembno za novinarja. Nikoli ni bil pristranski in glede na to, da je ta njegova pozitiva v njem samem, vidimo, da je človek pri 70 letih še vedno rosno mlad. Pero Milovac, naš Jimmy, je človek visokih kvalitet, vreden vsega spoštovanja, za družbo, za vse, pripravljene pomagati vsakim, njegovo druženje pa njegovo poznanstvo z njim je neprecenljivo. Zbrana je zabavnim programom navdušila skupina Langa iz Murske Sobote. Jutri bo večinoma oblačno, občasne krevne padavine, deloma plohe, se bodo čez dan od severovzhoda razširile nad večji del Slovenije. Najnižje jutranje temperature bodo od -1 do 5, najvišje dnevne od 8 do 12, na Primorskem do 14 stopinj. V nedeljo bodo občasno še krevne padavine, deloma plohe. Na Primorskem bo zapihala šibka burja, čez dan bo razmeroma hladno. V ponedeljek se bo v zahodni polovici Slovenije delno zjasnilo, na Primorskem bo pihala šibka burja, tudi drugod se bo oblačnost lahko trgala, topleje bo. Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost, bodite z nami znova prihodnji teden. Lep pozdrav in srečno!